Pozdravljeni nazaj v vape kabini številka 5. Danes sem za vas pripravil en DIY tutorial na temo mešanja e-tekočin. Video je namenjen predvsem začetnikom, da vam pokažem, kako sami zmešate doma e-tekočino s pripravljenimi kompleksnimi aromami in bazami. V tem videu bomo govorili o okolju, v katerem mešamo e-tekočine, o pripomočkih, ki jih rabimo za zmešati e-tekočino, par besed bomo namenili bazam, PGA-ju, VGA-ju, in pa tudi aromam in kompleksnim aromam. Pogledali si bomo en kalkulator, s katerim izračunamo, koliko rabimo kompleksne arome, koliko rabimo baze, da lahko zmešamo e-tekočino. Šli bomo up close, pa bomo skupaj zmešali eno e-tekočino, da vidite, da ni to noben bau-bau, da to lahko vsak sam doma naredi. Za zaključek bom pa še povedal par besed o staranju oziroma stipanju e-tekočin, ker e-tekočine, ko jih zmešamo, je fajn, da jih pustimo, da malo odstojijo, da se arome fajn povežejo z bazo in da okusi dozorijo. Pojmo lepo od začetka, kje mešamo e-tekočine in pripomočki, ki jih za to rabimo. E-tekočine mešamo doma. Treba je pa poskrbeti za nek higienski minimum. Jaz osebno jih mešam za kuhinsko mizo. Poskrbite, da je miza prazna, da gor ni nepotrebnih stvari. Kukar so lahko kakšne sklede s sadjem, kozarci soka, razno razni papiri se gor znajdejo, to se omakne, da nam ne bi bilo kasneje kaj v napoto. Kuhinsko mizo dobro prebrišamo, da niso gor kakšne drobtine, ostanki hrane, masni madeži, ker e-tekočine na koncu vdihavamo, inhaliramo, vnašamo v telo in dajmo poskrbeti, da bodo pripravljene v kukar se le da čistem okolju. Od pripomočkov, ki jih rabimo za zmešati e-tekočine, ni nobene visoke znanosti, pripomočki so prosto dostopni na trgu, pa tudi cene so kar ugodne. Jaz osebno uporabljam za odmerjati koncentrate, kompleksne arome in pa baze, brizge različnih volumnov, nekje od 10 pa do 60 ml. Večje volumne za bazo, manjše volumne pa za kompleksne arome. Rabili boste še neki flašk, kamer boste zmešali e-tekočine. Volumen naj bo nekje od 100 do 300 ml, za nas najbolj pridejo v poštev. Potem rabite kakšne papirnate brisačke imeti pa roki, če vam kakšna kapljica baze ali pa kompleksne arome kapne, da jo lahko hitro popivnate. Obvezno uporabljite lateks rokavice, da nam kaj ne kapne na kožo, se nam zabsorbira v telo, da še to preprečimo. Je najmanjši problem si natakan te lateks rokavice, pa smo mirni, a ne? Rabili boste en računalnik, laptop, telefon, kjer boste imeli zračunan, koliko rabite kompleksne arome, koliko rabite baze za zmešati e-tekočino. In pa jaz osebno priporočam, da si kupite en zvezek in si noter pišete za vsako e-tekočino, ko jo zmešate, opombe. Torej napišete ime e-tekočine, kakšno bazo ste uporabil, kakšna je nikotinska stopnja, datum, kdaj je bila e-tekočina namešana. In potem, ko je e-tekočina postarana in jo uporabljate, si lahko pišete opombe glede okusa. Okus e-tekočini se spreminja s staranjem, ker e-tekočina dozoreva in si lahko pišete, kakšen je imela okus po 2 tednih, po 1 mesecu, po 2 mesecih, po pol leta tudi lahko. In tako se lahko kasneje tudi vrnete in pogledate, kako se je določeni e-tekočini okus spreminjal. Res, pišite si, naj vam ne bo odveč. Vsaka informacija vam bo prej ali slej prav prišla, tako da ja, pišite. Pa še ena stvar, vse e-tekočine, ki jih namešate, na flaško nalepite etiketo, da veste, katera e-tekočina je v tej flaški, kakšna baza je uporabljena, kakšna je nikotinska stopnja in pa seveda datum, da vemo, koliko je e-tekočina postarana. Etikete lahko sami doma delate, lahko kupite v papirnici kakšne te samolepilne nalepkice, pa si pol naprintate gor neke vzorce, kako si boste označvali. Lahko čist preprosto na list papirja odrežete, prelepite selotejpom pa nalepite gor. Važen je sam, da imate označen, kaj je v vsaki flaški, ker ko imate enkrat 5, 10, 15 tekočin, jih je zelo težko po vonju ločiti, se hitro zgubimo in imamo celo zmešnjavo. Pa da vam pokažem še, kakšne brizge jaz uporabljam. Najprej brizga za odmerjati baze. Za bazo uporabljam takole 60 ml brizgo. Na njo nataknem cevko, ki jo dam v flašo z bazo, odmerim bazo, staknem brizgo dol in prelijem bazo v flaško, kamer bom zmešal e-tekočino. Če rabite več kot 60 ml baze, odmerite 2x, 3x, tako da dobite željeno količino. Pozorni bote, da se vam na vrhu ne nabere kakšen zračen mehurček, da ste pri doziranju kukar se le da natančni.
Za odmerjati kompleksne arome se je meni super uporabna izkazala tale 10 ml brizga. Ma natančno merilno skalo do 0,1 ml, gre do 12 ml merilna skala, na koncu imam pa iglo s topo konico. Zakaj uporabljamo igle s topo konico in ne tistih navadnih? Zato, da se ne špiknemo, ker arome in baze, ki jih uporabljamo, niso namenjene za inicirati v telo in hiter se nam lahko zgodi, da se špiknemo, nam bo začela kri teči, ne ljubi dogodki, treba jih je preprečati. Niso drage te igle s topo konico, zdaj so že kar dostopne po vape shopih, tako da ja, kupite si jih kar ene 10, pa imate potem nekaj časa mer. Vsi pripomočki, ki jih uporabljate, glejte, da so čisti. Jaz osebno vse perem pod toplo vodo, ne uporabljam detergenta, zato ker se lahko hiter zgodi, da nam malo detergenta nekje ostane, ne splaknemo dost dober in potem nam lahko ta detergent pokvari tekočino. Jo ga vdihavamo, kar ni ok. Vse ostalo tudi, brizge, komot jih večkrat uporabljite, glejte samo res, da jih po vsaki uporabi splaknete, pa imejte v glavi ena brizga, ena kompleksna aroma, ne mi odmerjati ene kompleksne arome, pa jo preliti v flaško, kamor ste zmešali tekočine, pa iti na drugo kompleksno aromo, pa jo odmerjati. Ko odmerite eno, jo operte, posušite do suzga, pa pejte na drugo kompleksno aromo, a ne, da se nam okusi ne bi mešali, pa tako, da smo, kar se tega tiče, bodimo striktni, dajmo poskrbeti, da vemo, kaj zmešamo, da smo natančni pri doziranju in tako. Noč, zdaj je pa čas, da se posvetimo bazam, pa aromam in kompleksnim aromam. Baze za e-tekočine so v osnovi sestavljene iz dveh sestavin. Prva je PG, to je propilen glikol, druga pa je VG, vegetable glycerin oziroma rastlinski glicerin po slovensko. Značilnosti PG-ja so, da je redka tekočina brez barve, vonja in okusa, dobro nosi aromo oziroma okus bi tudi lahko rekel, zato se tudi uporablja v e-tekočinah, da nam ta značilen throat hit, da nas malo popraska v grlu, kar iščemo bivši kadilci, in pa razreči e-tekočino, da ni pregosta, da se lahko grelne glave lepo napajajo s tekočino, da ne dobimo kakšnega dry hita. Značilnosti VG-ja so, da je gosta tekočina, brez barve vonja, je pa rahlo sladkastega okusa. V e-tekočinah se uporablja zato, da zgosti e-tekočino, da ni preredka, da nam ne bi grelne glave puščale, a ne, da nam ne bi e-tekočina ven tekla pri dotoku za zrak. Slabo nosi aromo, da nam tak žameten občutek v grlu, mehek, in pa naredi efekt dima, torej oblak, ki ga iščemo. Zdaj, logično je, večji kot je delež VG-ja v e-tekočini, bolj bo e-tekočina gosta, večji oblak bomo dobili, bo pa na račun tega malo trpel okus. To lahko kompenziramo tako, da dodamo kakšen procent dva več arome, ampak se veste, treba je najdeti neko razmerje. Težko bi rekel, kakšno je idealno razmerje PG-ja, VG-ja. Za začetnike bi definitivno rekel, probite 30% PG-ja, 70% VG-ja bazo z že dodanim nikotinom. To mora pa vsak uporabnik vedeti, kakšno stopnjo nikotina mu odgovarja, jo uporablja. Tukaj jaz ne bi zgubljal preveč besed, vam ne bi pametval. Pač kupite si 500 do 1000 ml baze. Baza ima rok uporabe leto do dve leti, tako da se ne bo kar tako pokvarila. Hranite jo v temnem, hladnem prostoru. Čim bolj jo zaščite pred odorom svetlobe. In to je to. Baze kupite v vape shopih, imajo dobre baze. Ne kupujte jih v kakšnih kmetijskih zadrugah, kjer je vprašljiva čisto samih surovin. Tako da ja, no. Naj vam ne bo škoda kakšen evro več dati. To le vnašamo v telo, inhaliramo in naj bojo, kakor se le da, kvalitetne. Mislim, da je to, kar se baz tiče. Zdaj pa imamo pa še na kratko, da povem par besed o aromah in kompleksnih aromah. Večina arom na trgu je narejena na bazi PG-ja. To je treba tudi upoštevati, ko bomo dodali bazi aromo, jo bomo malo razrečili in ji dvignili stopnjo PG-ja v e-tekočini. Arome so ločen okus nečesa. Imamo lahko jabolko, vanilijo, razne kreme, tobak, borovnica, se pravi vsak okus ločeno in mi moramo zdaj skombinirati arome skupaj, da dobimo neko kompleksno e-tekočino. Pri tem postopku je veliko poizkušanja, preizkušanja, ugotavljanja, koliko procentov je treba kakšne arome dozirati, kako sodeluje z drugimi aromami, ki jih bomo dodali e-tekočini
Hiter se lahko zafrknemo, damo kakšne arome preveč, druge premalo, nam kakšna aroma, kakšno drugo povoz. Hiter se res lahko zgodi, no, da je tekočina, ki smo jo namešali, ni taka, kot smo si jo zamislili. In se to na koncu lahko izkaže za dražjo varianto, sploh za začetnike, kukor če si preprosto kupi kompleksne arome. Kaj so kompleksne arome? Kompleksne arome so že pripravljena kombinacija arom, ki jo je določil proizvajalec, oziroma jo je razvil, bi tudi lahko rekla. Ne? Profili okusov so v teh kompleksnih aromah že določeni, imamo lepe vpise na straneh, kakšen okus lahko pričakujemo, priporočene procente, koliko je treba dozirati kompleksne arome v e-tekočino. Je res preprosta uporaba, samo zmeša se z bazo in imamo e-tekočino pripravljeno. Priporočil bi, da zmešate kompletno vsebino kompleksne arome, ki ste jo kupili, se pravi 10, 15, 20 ml, vse naenkrat namešite v flaško in pustite, da se stara. E-tekočina se staranjem ne bo pokvarila, komot jo hranite tudi do enega leta, hranite jo v temnem, hladnem prostoru, zaščiteno pred svetlobo in vas bo počakala. S tem boste tudi ugotovili, kako se okus e-tekočini razvija, kako se spreminja. Tako da ja, namešite vse, kupite si par kompleksnih arom, ki so vam opisi okusov všeč. Na trgu je zdaj res poplava teh kompleksnih arom, mislim, da se za vsakega kaj najde, naj vas ne bo strah. To je to, kar se arom tiče. Res, dajte ločiti. Arome so ločeni okusi, kompleksne arome so že pripravljena kombinacija okusov, da dobimo ven kompleksno e-tekočino. Zdaj pa dajmo vso to teorijo prenesti v prakso. Za začetek si bomo pogledali spletno stran eliquidrecipes.com, kjer je en super uporaben kalkulator. Z njim bomo zračunali, koliko rabimo kompleksne arome in koliko baze, da bomo lahko zmešali e-tekočino. Pojmo. Malo vejpamo še preden, ne? Akcija. In smo na strani eliquidrecipes.com. Povezava do te strani bo tudi v opisu videa. Naučite se uporabljati to stran, ko boste enkrat obvladali, drugih kalkulatorjev za mešati e-tekočine praktično ne boste tudi pomislili, ne na njih. Naredite si svoj profil in potem imate tukaj svoje podatke v zavihku User. Dajmo kar klikam, da si pogledamo. Imate My Recipes, kamer shranite svoje recepte. Flavor List, imate vse arome, ki so v bazi podatkov shranjene, od strani seveda. My Flavor Stash, dodate arome, ki so v vašem asortimanu arom. My Shopping List, dodate arome, ki vam jih je zmanjkal, da kakšne ne pozabite pri naslednjem nakupu. Potem pa še What Can I Make, se pravi, kaj lahko zmešate iz arom, ki so v vašem asortimanu. Preferences, nastavitve, pač tukaj se sami poigrajte, s tem ne bomo zgubljali časa. Pojmo lepo kar po vrsti. My Recipes, Favorites, lahko tudi si shranite kakšen recept, ki vam je od kakšnega uporabnika všeč. A ne? In tako, to so moji recepti. Datum, lahko si jih malo ocenjujete, jaz si sicer nič ne. Naprimer, enega, da vam pokažem. To imam za en RJ4 Custard Mix. Potem pa lahko prilagajate procente, urejate recept, printate, delite povezavo, tako da drugim delite recepte in tako. Potem imamo pa še My Flavor Stash. Tukaj dodate arome, ki jih imate v asortimanu. Bodite pozorni, dosta arom se isto imenuje, naprimer sploh kakšne borovnice, blueberry, raspberry, je samo tak ime arome, proizvajalci pa drug, bodite pozorni, da označite pravilnega proizvajalca, tpa, kapela, kjer kakoli že pač uporabljate, ker se lahko razlikuje okus, lahko se razlikuje, kako se jo dozira, kako so priporočeni procenti. In zdaj, če kliknete na kjerokoli aromo, vam odpre sicer nov zavihak, ampak to sploh ni slaba stvar. In vam potem piše, koliko so uporabniki dozirali te arome v kompleksnih aromah in pa koliko, če so mešali samo iz ene arome, se pravi samo iz te arome e-tekočino, a ne? So jo pa malo več dal, kakor v kompleksni aromi. Potem imate, če se greste malo nižji, imate kjes lahko kupite to določeno aromo, zapiske, ki so si jih uporabniki naredili, preberte malo preden začnete mešati, a ne pa preden določite, koliko procentov jo boste dali, se marsikaj pametnega najde. Tako da ja,
In to je to, no, tukaj potem še vodke na make, recimo, to vam pa potegne iz asortimana vaših arom, kjer recepture lahko zmešate, ko so jih uporabniki delili. Tukaj le bi vam predvsem priporočil, da kar v štartu že označite hide single flavor recipes, se pravi, da skrijete recepte za e-tekočine, ki vsebujejo samo eno aromo, ker tega se kar precej najde, no. In pa potem date, da vam uredi po ratingu, se pravi po oceni. Ker je fajn, da je že še kdo drug sprobil to e-tekočino, jo je ocenil, da vemo, da ni, da je dobra, no, bom raj tako rekel. Tako, in potem imamo urejeno in lahko uredite tudi po imenu e-tekočine, po avtorju, po času, kdaj je bil recept objavljen in tako. Zdaj si pa pogledajmo še najbolj pomembno stvar za danes v bistvu, je pa create recipe, torej ustvarimo recept. Prva stvar je, poimenujemo recept. Danes bomo zmešali od UK One Shota Fruit Punch, kompleksno aromo. Zdaj, glede na to, da uporabljamo bazo, ki ima že PG, VG in nikotinsko stopnjo določeno, bomo tukaj označili nič miligramov in pa kot max VG. Predvsem zato, da si ne bomo komplicirali življenja, da nam bo kukar se le da enostavno in pa dodamo aromo, se pravi kompleksno aromo, imamo fruit punch, tudi je že noter v bazi podatkov, lahko vidite 52 receptov, je bilo z nje zmešane. Priporočeno doziranje je 20%, ga bomo tudi označili in zdaj moramo pa najdeti, koliko e-tekočine lahko zmešamo. Jaz sem že odmeril kompleksno aromo, imam je 16 ml in bom prilagodil recept, kot da bom porabil vso kompleksno aromo, ko jo imam, se pravi 16 ml. Dajmo probati nekje 75 ml, da vidimo, koliko pride. Torej, vidimo, da bomo rabili 60 ml baze in pa 15 ml kompleksne arome, da dobimo ven 75 ml e-tekočine. Zdaj, to je premal, jaz imam še 1 ml več kompleksne arome, se pravi bom celotno količino malo dvignil, torej na 80 ml, da vidimo. No, in smo najdela, ne. Zdaj, tukaj nekje na 0,1, 0,2 ml, bote natančni, ne se toliko čist na, da morate v nulo zadeti, koliko imate kompleksne arome, za na 0,1 je čisto dosti natančno, no. In zdaj vidimo, da rabim 64 ml baze, 16 ml kompleksne arome in bom ven dobil 80 ml e-tekočine. Tukaj vam še v kapljicah piše in pa v procentih, mi se pač držimo mililitrov, ker odmerjamo z brizgami volumen in tako. Potem vam tukaj le še par podatkov nano, da o PG-ju, VG-ju. Zdaj, če ste že bolj napreden uporabnik, lahko tole odznačite max VG, pa rečete, bom bi rad bi 3 mg e-tekočino, PG-ja želim 30%, VG-ja 70%, nikotinsko stopnjo, ki jo uporabljate za dodajati nikotin, recimo, da imate 52 mg, 72 različno, lahko tudi 18, ne. Potem označite, a je nikotin v PG ali VG raztopini, recimo, da je v PG-ju, no. In vidimo, da rabimo 4,62 ml nikotina, 3,38 ml PG-ja, 56 ml VG-ja in pa 16 ml kompleksne arome. V glavnem, super kalkulator, res uporaben, naučite se ga uporabljati, vse ni težek, parkrat boste probali, pa vam bo, mislim, da vse jasno. Dajte si res zapomniti, procente računamo vedno od kompletne e-tekočine, se pravi kompleksna aroma in baza skupaj. Ne mi računati, ne reči, dam 100 ml baze pa 10 ml arome pa imam 10% mešanco. Ni tako, morate dati 90 ml baze, 10 ml kompleksne arome, da dobite 10% mešanico, a ne? To si zapomnite, no, to vem, da vam velikim dela probleme. In tako, zdaj pa, ko imamo zračunano, koliko rabimo, dajmo še enkrat pogledati. Takole, tukaj le dam na nič. Tukaj le na nič. Tako, se pravi, danes rabimo za zmešati e-tekočino 64 ml baze, 16 ml kompleksne arome, vam bomo dobili 80 ml e-tekočine. Pojmo zmešati e-tekočino Fruit Punch, da vidite, kako se to naredi. Zdaj pa še prikaz, da vam pokažem, kako dejansko zmešamo e-tekočino.
Jaz imam že vse odmerjeno, pripravljeno, zato da se ne bo video preveč vlekel, že tako se mi zdi, da bo kar dolg. V teh dveh brizgah imam kompleksno aromo, v tejle 11, v tejle 5 ml, tako da pride vse skupaj 16 ml kompleksne arome. V teh dveh imam bazo, 60 plus 4 ml, se pravi 64 ml baze, kakor smo tudi zračunali, da je rabimo. Tole je koncentrat, kompleksna aroma, ki jo danes mešamo, od UK One Shota, Fruit Punch, priporočeno ga je mešati na 20%. Kukor vidite, v tej flaški ne bi bilo noter 15 ml, je bilo pa dejansko 16 ml kompleksne arome, zato vam res polagam na srce, dajte odmerjati, da ste kukor se le da natančni pri doziranju. Zgodil se mi je, da je bilo tudi že 17 ml dejansko v flaški, saj to je za nas samo plus, ker dejansko dobimo ven več e-tekočine. Tole je flaška, v katero bom zmešal. Lahko vam pokažem tudi etiketo, ki sem jo naredil. Fruit Punch, torej ime e-tekočine, razmerje PGVG 30-70, nikotina imam 2,5 mg in pa datum 27.11.2016. Pa napisal sem si pod opombe še arome 20%, da bom vedel, koliko sem je doziral. Tele flaške uporabljajo en takle lep oljni nastavek, mislim, da se mu reče. Res pride prav, ker se da iz njih lepo prelivati potem e-tekočino v manjše flaške, nam nič ne poteče. Meni so res super, no. Pa pokrovček, imam pa še eno papirnato brisačko, če mi bo slučajno kakšna kapeljca kapnila. Lateks rokavice, kukor vidite, da mi ne bi na roko nikotin pršel, da se mi ne bi skozi kožo zabsorberil. Inač, dajmo zmešati, a ne? Spravo, vzamemo flaško. Jaz zdaj, kaj se najprej daje v flaško, a gre najprej kompleksna aroma, a gre najprej baza, pravila ni, načeloma je vse eno, jaz ponavad najprej dam bazo, potem pa arome dodajam. Kako boste vi delali na vas, res ni pravila, bile so zelo velike polemike, že kar se tega tiče, ampak dejansko razlike ni. Itak se zmešajo v flaški, zdaj kaj bomo prej dali, pa res čisto na nas. Res dajte še tole biti pozorni, ko brizgate v flaško, kamor boste zmešali e-tekočino, dajte počas z občutkom, zato ker se lahko hiter zgodi, če prehiter brizgnemo noter v flaško, nam vsebino, ki je že v flaški, ven purine in nam lahko skozi grlo od flaške ven špricne, sej nočem govoriti, ampak lahko nam pa špricne v oči, pač dajmo to preprečati. Počas z občutkom, torej, jaz bom zdaj kar, pa lahko to takole damo. Druga brizga z bazo. Takole. In pa še kompleksna aroma. Vse skupaj zapremo, pravim, smo tale oljni nastave, ki se ga gor pritisne. Krovček gre čez. In vse skupaj dobro premešamo, da se kompleksna aroma in pa baza povežeta med sabo. Tako, to je to. E-tekočino imamo zmešano, zdaj pa, da vam povem še par besed o staranju oziroma stipanju e-tekočin. Pojmo lepo nazaj, ko že rečejo normal view, normal view. No, pa smo namešali e-tekočino. Zdaj pa je čas, da jo najprej prezračimo, potem pa pustimo, da se postara in da se okusi razvijajo. Postopek staranja se e-tekočini začne takoj, ko zmešamo kompleksno aromo z bazo. Flaško zapremo, dobro pretresamo, da se kompleksna aroma pa baza povežata med sabo. Odstranimo z nje pokrovček pa kapalne nastavke, vse kar bi lahko oviral pretok zraka skozi flaško in jo postavimo v temen in hladen prostor, da se zrači. E-tekočine zračimo zato, ker nekatere arome vsebujejo etanol, ki deluje kot konzervans in prepreči, da bi se arome pokvarile. Zračimo jih različno dolgo, sadne zračimo nekje 2 do 6 ur, tiste kremne, sladoledne, piškotkaste, rahle, kastrate tekočine zračimo nekje od 6 do 12 ur,
Tiste, ki imajo pa veliko kreme, veliko kastarda, so zelo kompleksni okusi, pa zračimo tudi do 24 ur. Nekateri uporabniki jih zračijo tudi 48 ur, ampak mislim, da je za kompleksne arome 24 ur zgornja meja. Med samim zračenjem lahko e-tekočino večkrat zapremo in pretresemo, da se kompleksne arome in baza še bolj povežeta med sabo. Ko je e-tekočina prezračena, jo zapremo in postavimo nazaj v temen in hladen prostor ter jo pustimo, da se stara. E-tekočine staramo zato, da se arome dobro povežejo z bazo ter da se okusi razvijajo. Zgornje meje za starati e-tekočine ni. Lahko bi rekel za sadne e-tekočine, da priporočam staranje od 7 do 14 dni, za tiste sladoledne, rahlo kremne e-tekočine nekje od 1 meseca do 6 tednov. Tiste, ki so pa res zelo kompleksni okusi, imajo veliko krem, kastrde noter, pa jih lahko starate tudi 2 do 3 mesece, da bojo se razvili lepo okusi. Zgornje meje ni. Bolj, ko so e-tekočine starane, bolj so povezani okusi, lepš so se razvili, tako da ne vas ne bo strah, zato tudi pravim, da namešite celotno vsebino koncentrata, ker je zoprno je, če nam ostane 2 ml koncentrata oziroma kompleksne arome, pa se nam tisne da namešati, flaška se nam vala, stoji, tako da namešite celotno vsebino, zmerite, koliko je noter, si izračunite, koliko baze rabite in namešite. Zdaj, lahko se vam zgodi, da e-tekočina, tudi ko ste jo prezračili pa postarali, vam ne bo odgovarjala, vas bo dražila na grlu. Razlogov je lahko več. Lahko je bila premalo zračena, jo še dodatno zračite, tudi 2 do 6 ur recimo zaprobati, pa pol vidite, kako je e-tekočina se spremenila, če je kaj pomagal to. Lahko jo dodatno starate, tudi do 1 meseca, pa probate. Ena opcija je pa tudi, da ste mogoče občutljivi na kakšno aromo in vas draž. Tukaj se prav veliko ne da narediti. Zdaj, e-tekočine, ki niso za vas, ki vam okusi ne odgovarjajo, lahko jih zamenjate z drugimi uporabniki. Vsak mislim, da ima doma kakšno e-tekočino, ki mu ne odgovarja, pa bo mogoče kakšnemu drugemu odgovarjala, tako da menjite si jih med sabo, imate skupine, v katerih lahko to objavite, najte koga, ki mu je bila pa mogoče ta e-tekočina že všeč, si jo je namešil, pa bi jo še imel, pa boste zamenjala, se boste zmenila, tako da ja, opcije so, ni glih treba e-tekočin, ki vam ne odgovarja, stran zlivati, probite najdeti nekoga, da grejo v uporabo, da ne grejo res v smeti, no. Mogoče še par nasvetov, ki sem jih spustil med samim videom, ker je bilo kar nekaj stvari zapovedati, a ne, da smo zajeli. Kupite nekaj koncentratov, niso dragi, nekje 10 ml se cene gibljajo od 4 do 5 evrov, z njih lahko zmešate nekje od 60-70 ml pa do 200 ml, odvisno koliko so priporočeni, koliko je priporočenega doziranja. Naj vam ne bo škoda kakšen evro več zapraviti. Se veste, težko je najdeti all day vape, nekaj, ki vam bo za cel dan sedela, ne? Jaz tudi uporabljam več tankov čez dan, v kakšnem mentolasto tekočino, v kakšnem sadno, v kakšnem kremno, tako da, da lahko malo krožem, a ne? Hvala Bogu je na trgu toliko opcij, toliko okusov, da se za vsakega kaj najde, tako da sigurno boste najdeli kakšno tekočino, ki vam bo top. Nič, za konc vam lahko povem še kvadon z vejpam, da ne bomo sam nakladali, pa teorije poslušali. Danes imam napravo Smoke Alien, sem ful zadovoljen z njo, res lepo dela, gor imam OBS Engine-a, build imam noter Dual Alien Clapton na 6 ovojev na 3 mm na vid, uporabljam tekočino oziroma bila je kompleksna aroma, Creamy Custard Donut od UK One Shot-a, postarana je zdajle 4 mesece, moram reči, da se je res lepo razvila, da se je splačal počakati, to je to. Vejpite, poskušite, uživite, malo si probite vlajšati, tako da bo vam lažje, a ne? Vsak ima svoje metode, vsak svoje sisteme, kako dela. Pa se pišemo na varilcih e-tekočin v Facebook skupini Slovenija Vape, naročite se na kanal Slovenija Vape na YouTubu, da boste spremljali naše posnetke. Videi prihajajo, bojo zanimivi, kukor se le da, tako da uživite, vape on!